Paloma, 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 Paloma. Živa. Zdravo. Kdo je zmagal? Zmagal? Ne vem, jutri so povratni. Jaz sem dobil nek namig Real po penalih. Stavil sem. Ne to. Kdo je zmagal na kongresu SD? To. Han. To. Hanči. Yes. To se veže dva dni? Ja, sam je moja delovska pravica, da čez vikend ne gledam službenih mailov. A, okej. Okay. Sem itak mislil, da si ti bolj za brgleza. On je tak levajzar, ekstremist. Ne, ne, ne. Zdaj gre končno vse po planu. Še malo pa bodo čist vse slovenske stranke na desni in bo končno čas za eno tako pravo, levo stranko. Čakaj, kaj pa levica? Levica. Levica brez Mihata, to je itak samo en SD v puljih. Ne, ne. Mi je rabo pravo, levo stranko, ki bo vedela, zakaj se bori. Aha, prav to zdaj pomeni, da boš ti sam prevzel? Ne, niti slučajno. Se viš, da jaz sam neč zares ne znam, razen gledaj, imitiram politike. Imamo zdaj zaveznika. Se bo prišel. Evo ga, je že tukaj. Živjo, no. Živjo. Lahko sedem tukaj, ali imate kak sedežni red, no. On! E, kaj se zdaj čudi, da se s Tinajem spoznal? Ja, sem takrat smo mislil, da bo... Ja, tisto je bilo takrat, to je pa zdaj. Že se je pač malo zgubil s platformo in je rabil enega, da mu malo namigne, da se da zavijati tudi levo. Izvoljen že, pri nas se lahko usedeš, kamo želiš. Hvala, no, zdaj... Jaz priznam, da ko sem ponudil sodelovanje komorkoli, sem si predstavljal nekaj drugega, ampak bom rekel, bolj štoko pa nič. Ja, okej, nimamo časa. Gremo kar na program, se pravi, tri točke imamo. Priznanje Palestine, 30 tisoč stanovanj in pa splav. To je naš program, zato se zauzemamo. Seveda, razumem, ampak mim grede, kakšni so pa naši pravi cilji? Kako pravi cilji? Ja, pri nas stranki smo ponavadi imeli tako, da smo imeli neke točke, za katere se javno zauzemamo. No, zdaj, v resnici smo imeli povsem druge cilje. Zdaj, se moram čujem, ampak sem predvideval, da je povsod tako. Seveda je, sedaj smo resna politična stranka. V glavnem, kot sem rekel, tri točke, za katere se zauzemamo javno. Ampak v resnici pa imamo samo en cilj. In to je? Gojiti ali ne gojiti. To je zdaj referendumsko vprašanje.